poudariti, da se je v Mariboru teoretično izjemno razvilo besedotvorje, leksikalno pomenoslovje in frazeologija. Avtorica, tukaj med nami sedeča redna profesorica doktorica Irena Stranič-Breznik, je izdala 3 znanstvene monografije. Prispevki iz slovenskega besedoslovja, besedno-družinski slovar slovenskega jezika, poskusni zvezek za iztočnico B in tvorjenje slovenskega jezika med slovarjem in besedilom. Prva monografija prispevki iz slovenskega besedoslovja je nastala kot izbor prispevkov, ki so že ali pa še niso bili do takrat objavljeni. Besedoslovje se v svojih raziskovanjih osredinja na besedo, ki jo je mogoče preučevati z mnogih vidikov, pomenskega, besedotvornega, izrazijskega, frazeološkega, slovaropisnega, etimološkega ali imenoslovja. Tako je potrebno dodati omejitev, da v predstavljenih raziskavah niso zajeti vsi imenovani vidiki, marveč le besedotvorni, izrazijski in frazeološki. Njena druga monografija, besedno-družinski slovar slovenskega jezika, najprej vsebinsko opredeljuje teoretična izhodišča, obseg, namen, zgradbo in uporabo, ki izsledi kratek in sistematičen prikaz tvorbenih vzorcev slovenščine za posamezne besedne zveze. Prvi del zaokroža izčrpen popis domače in temeljne tuje besedotvorne literature ter slovarskih virov. V drugem delu, ki prinaša 11.000 tvorjev, urejenih v 666 besednih družin, lažje orientacije uporabnika na njegov tretji del, ki vsebuje abecedno urejen seznam vseh tvorjev s temeljnimi oblikoslovnimi lastnostmi, z navedbo vira izpisa in število besedne družine, ki ji pripada. Prvi del zaradi svoje teoretične narave pričujočo monografijo opredeljuje kot znanstveno, saj strnjeno in pregledno opredeljuje besedotvorje kot jezikoslovno vedo, ki je tesno povezana z drugimi opisi jezikovnega ustroja slovenskega jezika. Drugi del predstavlja v slovenskem prostoru prvo slovaropisno realizacijo besedotvornih spoznanj, ki med drugim omogoča družiti besede v besedne družine, s čimer se slovensko slovaropisje približuje podobnim dosežkom v ruščini, nemščini in bolgarščini. Posebnost in novost slovarja je v onomaziološkem načelu urejanja besedja, ki izhaja iz pomena, iz korena, ki izrazi tvorjenka z danim korenom, kar je prav nasprotje tradicionalnim semaziološkim pristopom, temelječim na abecedni razvrstitvi besedja, ki se mu pripisuje pomen. Zadnja monografija Irene Stranič-Breznik, tvorjenke slovenskega jezika med slovarjem in besedilom, osvetljuje tvorbo slovenskega besedja z 2 zornih kotov, to je slovarskega in besedilnega, ter hkrati pri tem upošteva še časovni vidik, saj tvorbene pojave opazuje na osi sodobno zgodovinsko. Malo krajšem, ker se bojim, da mi bodo pokazali minute. Ker bo tudi avtorica sama v svojih delih govorila za svojih nastopih, mi se daj dogovorite, da preidem k naslednjem memoraziskovalcu. Drugo mariborsko raziskovalno področje je sodobni slovenski jezik, kot se uresničuje v zasebnih in javnih diskurzih. Tako je zastopano besediloslovje, teorija govornih dejanj, jezikovna pragmatika, analiza konverzacije, sociolingvistična interakcija, skladnja govorjenih besedil in drugo. Docentka doktorica Mira Krajnc-Ivič je izdala 2 znanstveni monografiji. Besedilna značilnost javne govorjene besede in druga knjiga Razgovor kot vrsta komunikacijskega stika. 9. leta je to izdala. Docentka dr. Branislava Vičar je doktorirala s tezo parenteze kot metadiskurzivne prvine na primeru pisanega in govorjenega diskurza. To je 9. leta,
In to njeno delo temelji na diskurzivno-funkcijskem vidiku obravnave parenteze na podlagi raziskovanja avtentičnih komunikacijskih vzorcev dveh tipov, javnega diskurza, to je novinarskega in parlamentarnega. Docent dr. Drago Unuk se raziskovalno ukvarja s teorijo zloga, s teorijo izpustnosti in elipse. Veliko raziskovalnih dosežkov ima oddelek na diahroni ravni slovenskega jezika. V predmetniku do bolonskih programov so bili zgodovina slovenskega knjižnega jezika, zgodovina slovenskega jezika, posebej potem vokalizem, konzonantizem, morfologija, slovenska dialektologija in kulturna zgodovina Slovencev. Med zgodovinami slovenskega jezika vodi redni profesor dr. Marko Jesenšek, tudi dobitnik Zoisove nagrade za vrhunske dosežke v znanosti. Njegove najpomembnejše znanstvene monografije so Deležniki in deležja na Čenši, Razširjenost oblik v slovenskem knjižnem jeziku 19. stoletja. V angleškem jeziku je izšla monografija pri založbi Jagiellonske univerze v Krakovu, to je slovenski jezik med alpskim in panonskim prostorom in gre predvsem za zgodovino slovenskega jezika. V madžarščini je napisana monografija o zgodovini slovenščine, o prekmurščini, to je Prekmurjana, na univerzi v Budimpešti imajo namreč tudi so zadnji uvedli v Evropi tudi oddelek za slovenski jezik. V slovenščini je izšla knjiga Spremembe slovenskega jezika skozi čas in prostor. Na to temo je objavil več kot 40 razprav domačih in mednarodnih revijah, Nastanek in razvoj prekmurskega knjižnega jezika, Nastanek in razvoj vzhodnoštajerskega knjižnega jezika in tako dalje. Med prekmurskimi avtorji so natančno analizirane jezikovne značilnosti Števana in Mikloša Kuzmiča, Košiča, Karloša, Borovnjaka, Agoskiča, Augusta Pavla, Borka in drugih. Med vzhodnoštajerskimi pisci je analiziran jezik Parhamerjevega katekizma, Bernarda Mariborskega, Voltmerja, Dajnka, Šerfa, Braza, Murka, Krempla, Muršca, Slomška, Safa in Miklošiča. Osrednje slovenski jezikovni prostor predstavljajo razprave o Trubarjevem jeziku, o Makovicu, Riglerju, Stanislavu Škrabcu in Maksu Petršniku in za Maksa Petršnika tudi še danes pravzaprav skrbi za zbiranje slovenistov in slavistov na njegovi domačili v Pišecah in je potem tam vsake dve leti tudi poseben simpozij. Na pobudo in organizaciji dr. Jesenška je bilo organiziranih več mednarodnih simpozijev, uredil je zbornike in monografije s teh srečanj. Zelo pomembno je, da je kot urednik in soustanovitelj mednarodne humanistične knjižne zbirke Zora, njen začetek je 1998. leta, išlo do sedaj, jaz imam 75. monografijo, pa mislim, da so v tisku, da bo vsak čas še kaj išlo, da je bo blizu 80. V Mariboru izhaja pod uredništvo Marka Jesenška revija Slavija Centralis, ki objavlja jezikoslovne, literarno-teoretične in literarno-zgodovinske izvirne znanstvene prispevke v slovenščini, v drugih slovanskih jezikih, madžarščini, nemščini in slovenščini. To je revija, ki jo sicer kot urednik vodi Marko Jesenšek, sodelujejo pa posamezni profesori iz teh držav, v katerih jezikih je revija pisana. Pomembno raziskovalno področje mariborske slovenistike je slovenska dialektologija. V zadnjih 25 letih smo dialektologi s pomočjo študentov, raziskovalcev na terenu in njihovih diplomskih del odkrili več mednarečnih govorov, tako da je sedaj v slovenskem prostoru imamo nad 50 narečij in mednarečnih govorov. Raziskovali smo zlasti glasoslovje posameznih govorov in to omejili smo se seveda na koroško, panonsko in štajarsko skupino, ker od tod prihajajo tudi naši študentje. Leta 1996 smo pripravili prvi mednarodni dialektološki simpozij
ob 80-letnici našega učitelja in zornega mentorja, doktorja Tineta Logarja in na to izdali tudi Logarjev zbornik. Takrat so se našemu vabilu odzvali dialektologi, poleg slovenskih tudi iz Hrvaške, Trsta, Celovca, Dunaja, Graca, iz Poljske in celo iz Združenih držav Amerike. Drugi simpozij čez 3 leta smo posvetili spominu na dialektologa Jakoba Riglerja, izdali Riglerjev zbornik, leta 2002 raziskovalki zgodovine in narečij slovenskega jezika, med nami sedeči Martini Ogrožen, leta 2006 moji 70-letnici, leta 9 smo pripravili kongres geolingvistike na Univerzi v Mariboru. Po vsakem simpoziju smo zbrano gradivo izdali posebnem zborniku. Prva srečanja je finančno podprla tudi Univerza, ko je bil še rektor dr. Toplak in on je celo sponzoriral naš prvi študentski raziskovalni tabor po Rabi. Od takrat potem nismo imeli več raziskovalnih taborov študenti. Na fakulteti imamo tudi TV studio, torej ta TV studio pomagje uporabljamo tako za zlasti za predstavljanje filmov, ki jih sami delamo, režiser Dušan Ivanišin in z njim smo začeli snemati tudi filme na terenu, narečil, v pristnem okolju za pedagoške in tudi znanstvene namene. Tako imamo DVD-je za naše tri narečne skupine, da jih lahko predstavimo tudi študentom pri predavanjih in o narečjih se v severovzhodni Sloveniji o narečjih zelo pogosto vabijo nas, profesorje, na vabljena predavanja in ti filmi so dragoceni, da lahko pokažemo živega človeka v filmu, kako govori narečno. Tako smo delali na Strojni, na Mlakah, na Pernicah, odkrili smo Radvanje, to je Rotvajn, kraj nad Muto. V tem kraju je danes nekaj nad 30 ljudi še živi, govorijo slovensko, film je posnet tako, da so to stran in on stran meje živeče gospodinje prišle pomagati prebirati fižol. In so prebirale fižol in vsaka pripovedovala svojo zgodbo, vsaka seveda nekoliko se loči, govor Primoža Jerneja na naši strani, od tega Rotvajna. Rotvajn je pa dobro sedno preneseno ime iz Radvanje, Radovan, a ne, to je naše preimenovanje. Osnovno šolo so zaprli, ker ni več otrok, samo 7 otrok so imeli še na koncu, tako da se šolajo pač v osnovnih šolah v okolici v Avstriji. Na Štajerskem smo posneli Lučane, potem za Lučane zanimivo, da sem jaz našla Lučana v okolici samo 10 kmetij, ki so me sprijele kot slovensko govorečo, ker sem se delala, da nemško ne razumem. In potem so vedno našli nekoga, ki je toliko slovensko govoril. Nazadnje sem dobila odlične informatorje. Najprej skrivajo svoj jezik in pogledajte, s tem šolskim letom se je osnovna šola Selnica, ki ima podružnico, pa tudi samo od 7 otrok, pri Svetem duhu na Ostrem vrhu, povezala z Lučanami z osnovno šolo in imajo tam tudi, če bo na Štajerskem ni, dvojezičnih šol, a ne, dvojezične šole so na Mačarskem in Avstriji, v Avstriji na Koroškem, medtem ko tukaj ni dvojezičnih šol, pa je v Arvežu, ki je tudi krajno v Meji, 200 otrok se učijo slovensko, veste, kaj to pomeni, ki ne znajo slovensko, učijo se slovensko, na vso srečo je, to je učitelj, ki to vodi, je nemško govoreč, žena je pa z Mute. In so se z Mute povezali, tako da se hodijo z našimi otroki na morje in se naši učijo nemško, oni pa slovensko. Ta Arveš je nekaj posebnega. Takrat, ko smo vstopili v Evropsko zvezo, me je župnik na Kapri na Kozjaku poklical. Ne veš, koliko peglov, to je po koroško butara, so prinesli z Arveža več kot pa vsi kapljski kmetli. Pomeni, da hodijo k slovenskim mašam. Tam nimajo nobenega slovenskega obreda, ni slovenskih maš. No, posneli smo tudi Južno Pohorje, več točk, Tinije, Kopivnik, Mislinja je Štajerska. V Panonski narečni skupini imamo odličen posnetek Lončarja Dončeca,
ni, to je veliko ljudi, ki jih kažem, je že pri Bogu, ne, če tako rečem, ampak tega ne povem. Se ljudje si tako živega človeka predstavljajo, ki ga tudi vidijo in slišijo. No, potem v Rogašovcih smo snemali Turnišče, Bakovce, Brežovce, Cankovo zlasti ob poslovanju Augusta Pavla, Radnoski kot, Žetince, potem Zavrh, generala Majstra. Ko smo imeli tukaj simpozijo v generalu Majstru, so me nagovorili, da bi jaz popravila, to je dobila zvezo s tisto Katrco. Završki fant je zapojil, ne? In Katrci je napisal general Majster pesem, a ne, kako Katrco. In potem je res so mi takoj uredili zveze, šla sem s našim tehnikom in sva posnela njeno pripoved. Ta njena pripoved je zanimiva zato, ker pripoveduje v slovensko-goriškem narečju, pa pripoveduje o svojih stikih z generalom Majstrom in na koncu doda, da poglejte me dobro, mi je rekla, pa mojo pa sliko generala Majstra, a se vam ne zdi, da sva si zelo podobna. Vsi pravijo, da se njegova nezakonista. A ne, snega, to sem s filmu sicer, ko na koncu zbrisala, da ne bi delala jaz pet, ne. In čez tri tedne smo to Katrco pokopali. Zadnji hip smo jo šli posneti, a ne. In ti filmi so najpoceni zlasti v pedagoške namene in tudi zato, da popularizirali dialekt, ne. Da ga živega slišijo. Med temi dialektologi, sem že bil do konca, o sebi že kaže, glede, glede, glede. Jaz pa sem doma tako bolj hitro brala, da mi je bilo vse prekratko. Med temi dialektologi sem tudi jaz sama. Doktorirala sem pri doktorju Timetu Logarju, sicer stara 50 let, ampak v večnosti ne, je 50 let tako zelo malo. Ko sem, ker sem bila 50 let zaposlena na Koroškem, in on me je navdušil tudi za raziskovanje tistih koroških, štajarskih in panonskih govorov, ki še niso bili raziskani. Navdušil je me, da sem postavila mejo med koroščino in štajarščino, točno pri določenih hiši, činžat številka ena govori o koroško, čez tisti pravost proti Rušanu na Smolniku, pa že govori o štajarsko. To sta dve naselitvi. Činžat ena mi je še zdaj ostal spominu, kako je lahko prva hiša s prvo številko, prva koroška vas. Činžat pa pomeni senožat. Nima s činžem, ki je tudi davek, a ne, na mene zveze, ker so tukaj te travniki, ki jih imajo še danes, napaja, zato je senožat. Sama sem raziskovala, predvsem sem se najprej posvetila koroškim narečjem, zato imam koroški most svoj, a ne, kot vidite. Potem sem veliko delala na štajarski narečni skupini, na kozijansko-bizeljske govore, za cele Haloze sem prihodila, tako da sem na Haloze ugotovila, da je dejansko imamo tri govore, ki se rečijo med seboj vzhod, osrednje, tudi Leskovca in potem Žetale. Veliko imam posnetkov tudi iz prleščine, Videm pri Ptuju in Markovce sem nazadnje delala, obe narečji Videm in Markovci sto govorijo med narečje, med prleško in haloško govorico. Izdala sem tri knjige, da se več ne bi hvalila. Med dialektologi moram omeniti tudi doktorico Milito Zemljak Jontes, ki je doktorirala s temo trajanje glasov štajerskega, zabukoškega govora, instrumentalno slušna analiza. Poleg tega pa se ona ukvarja tudi z IKT pri pripravi e-gradiv za slovenščino v šoli, v e-razvojni skupini za slovenščino na Zavoda za šolstvo Slovenije. Izredni profesor Bernard Reich je tudi dialektolog in sicer je svoj prleški govor v narečnem slovarju Gučati po antuiško tudi obdelal. Z mariborščino se ukvarja več dialektologov. Prva je bila Koletnikova, Mihajla Koletnik, druga in tudi natančno obdelala mariborščino, druga pa Alenka Valh, ki se je
svojem doktoratu posvetila jezikovni kulturi Radia Maribor in pa komercijalnega radija Radio City. Največje odstopanja so seveda na področju pasoslovja, na komercijalni postaji je odstopanje od norme večje, večkrat tudi zavestno. Pa še to bi rada povedala, da imamo vse do konca teh štiriletnih programov na oddelku za slovanske jezike in književnosti tudi predmet kulturna zgodovina Slovenije, predava profesor Rajh in ima tudi iz tega področja veliko diplomskih nalog. Upam, da se vse temeljne vsebine slovenskega jezikoslovja, tudi te, ki smo jih sami raziskali in razvili, tudi v novem bolonskem učnem načrtu. Dubo pa lahko preberete, tudi posvetite. Hvala lepa. Raziskovanje slovenske literarne zgodovine na Univerzi v Mariboru, mišljen pa je seveda oddelek za slovanske jezike in književnosti, prej na pedagoški fakulteti, zdaj na filozofski fakulteti te univerze. Slovenistične znanstvene raziskave na našem oddelku potekajo na področju literarne zgodovine, literarne teorije, primerjalne književnosti, mladinske književnosti in književne didaktike. Na tej fakulteti izhajata še že omenjeni znanstvena revija Slavia Centralis in mednarodna znanstvena zbirka Zora. Pisati o dosežkih literarnih zgodovinarjev na našem oddelku, na oddelku za slovanske jezike in književnosti Filozofske fakultete, je zelo zahtevna naloga. Saj gre za raziskovalce in raziskovalke z zelo obsežnimi bibliografijami. Delo prav vseh razodeva novosti na področju literarno-vednega raziskovanja in to v tej meri, da lahko na osnovi njihovega ali našega znanstvenega dela zelo dopolnimo in celo prevrednotimo poznavanje slovenske literarne zgodovine. V pričujočem prispevku bom poskušala predvsem predstaviti temeljna raziskovalna področja in znanstvene rezultate, objavljene predvsem v monografijah. Samo umevno pa je, da moram celo množico znanstvenih člankov, ki so doslej izhajali tako doma kot tudi v tujini, na tem mestu v glavnem izpustiti. Izredna profesorica doktorica Blanka Vošnjak je leta 2005 objavila odmevno monografijo Premiki v sodobni slovenski kratki prozi. V njej se je najprej posvetila literarno-stilnim opredelitvam slovenske kratke proze konec 20. stoletja. Obravnavala je slovensko kratko prozo 80. in 90. let iz obdobja tako imenovane postmoderne, v kateri je opazen soobstoj številnih literarnih usmeritev in tokov. Analizirala je okrog 200 kratkih pripovedi 30 slovenskih avtorjev in avtoric. Vošnjakovo so zanimali motivno-tematski, idejni in duhovno-zgodovinski vidiki, na osnovi katerih izpeljuje samostojno tipologijo obravnavane proze. Posvetila se je različnim literarnim usmeritvam, predvsem tematizaciji intimizma. V okviru tipologije sodobne slovenske kratke proze je ločila postmodernistični, ultramodernistični, iracionalistično-mistični, neorealistični in postekzistencialistični tip oziroma podtip. Vošnjakova se je nadalje posvetila značilnosti narativnega sistema in vlogi subjekta v sodobni slovenski kratki prozi. Posebno zanimive pa so njene raziskave vloge stereotipov v sodobni slovenski kratki prozi, pri čemer so jo zlasti zanimali vidiki stereotipnega prikazovanja vloge ženske v pripovedi. Njena ugotovitev je, da marsikatero prozno besedilo smeši stereotipno prikazovanje ženskih, družbenih in družinskih vlog in sicer z rabo ironiziranih klišejev s parodijo in travestijo ter z ironizacijo žanra grozljivih zgodb. Viden je tudi pojav mitologizacije v kratki prozi, ki se kaže kot prisotnost strukturnih in motivno-tematskih
elementov. Bošnjakova je svoje raziskave izpeljala seveda na primerih kratke proze številnih avtorjev in avtoric, vse od Igorja Bratoža, Ferija Lajnška, Franja Frančiča, Marjana Tomšiča in Draga Jačarja in drugih. V zadnjem času se je ukvarjala z autobiografskostjo, v zbirkah kratke proze avtorjev in avtoric, kot so Suzana Tratnik, Maruša Krese, Aleš Šteger, Tone Partlič, Erika Johnson Debeljak in ta besedila uvrstila v štiri kategorije literarne autobiografskosti, in sicer med spominsko autobiografskost, spominski kolač ter potopisno in fikcijsko autobiografskost. Ukvarjala se je še z žanrskimi in formalnimi značilnostmi slovenske potopisne pripovedi, zgodnikovim proznim delom in s kratko prozo Prežnikovega Koranca. Tako na kratko. No, kolegica, redna profesorica, doktorica Jožica Čeh je v delu Metaforika v Cankarjevi kratki pripovedni prozi 2001. zapisala. O Cankarjevem slogu so pisali mnogi literarni zgodovinarji, jezikoslovci in drugi raziskovalci, pričujoča razprava pa se ukvarja z najžlahtnejšo sestavino besednega sloga, z metaforo in njenimi oblikami ter prinaša monografsko podobo metafore in simbola v Cankarjevi kratki pripovedni prozi. V osrednjem delu razprave so tri poglavja, v katerih sta metafora in simbol opazovana skozi tri temeljna obdobja Cankarjevega kratkoproznega ustvarjanja, skozi zgodnje, dunajsko in ljubljansko obdobje. Kolegica Čehova se ukvarja z metaforo v novejši teoriji in njeno znanstveno delo v zvezi s Cankarjevo kratko prozo je nastalo na podlagi analize 328 Cankarjevih kratkih pripovedi. Čehova je zapisala, da taka proza zauzema v okviru Cankarjevega pripovednega opusa količinsko najobsežnejše, motivno in idejno najbolj raznovrstno ter slogovno najbolj dinamično obliko pisanja. To je obenem edina pripovedna vrsta piše, ki se je avtor posvečal ves čas svojega literarnega ustvarjanja in jo je mogoče opazovati skozi tri obdobja. Avtoričina analiza je želela ugotoviti, kaj je za Cankarjevo metaforo tipično in koliko se ta pod vplivom novih tokov, to je dekadence, impresionizma, simbolizma in začetkov ekspresionizma, koliko se je spreminjala. Pred nedavnim pa je izšla še odlična literarno-zgodovinska monografija iste avtorice, Jožice Čeh Šteger, z naslovom Ekspresionistična stilna paradigma v kratki pripovedni prozi v letih 1914-23. Čehova preučuje sicer slovensko književnost 19. in 20. stoletja, še posebej slogovne značilnosti v poeziji in kratki pripovedni prozi, nadalje teorijo metafore, vzhodno slovenske književnosti in literarne vezi v slovenski in dunajski moderni. V svoji najnovejši monografiji ugotavlja, da so se okrog leta 1908 začele pojavljati težnje, da se mora slovenska pripovedna proza otresti Cankarjevega lirizma, vidnejšo zarezo pa predstavljajo šele pisatelji ob reviji Dom in svet, kot France Bevk, Stanko Majcen, Narte Velikonja in Ivan Dornik. Ob njih se pojavljajo še kratkoprozni eksperimenti nekaterih avtorjev in ene avtorice, Štefanija Ravnikar. Ob raziskovanju se je razkrilo, da je prve zametke ekspresionističnega stila v slovenski kratki prozi ustvarila pisateljica, kar je posebno zanimivo zato, ker velja ekspresionizem v glavnem za moško duhovno domeno. Čehova je z veliko pozornostjo raziskala stilni pluralizem v kratki prozi Marije Kmet, ki je bila v 20. letih prejšnjega stoletja med najplodovitejšimi ustvarjalci kratke proze, po Zofki Kveder pa najbolj nadarjena pisateljica svojega časa. Njene objave štejejo čez 80 lirskih črtic. Znano je, da jo je Ivan Pregl neokusno napadal in da je zaradi negativnih kritik nehala pisati. No, tako je tudi Jožica Čeh ponovno odkrivala nekatere avtorice, ki so ostajale v zgodovini slovenske književnosti, bodi si prezrte ali pozabljeno. Ukvarjala se je prav tako še z autobiografskostjo in številnimi drugimi temami. Literarni zgodovinar, redni profesor dr. Miran Štuhec se na našem oddelku oziroma na fakulteti ukvarja s pripovedno prozo 19. stoletja,
z narodološkimi vprašanji, pomemben pa je njegov delež v slovenski književnosti 3 iz leta 2001, najprej ne, o razvoju in značilnostih slovenskih literarnih revij po drugi svetovni vojni. To knjigo je uredil pokojni Jože Pogačnik, ki je prav tako predaval na našem oddelku in bil v določenem obdobju tudi dekan pedagoške fakultete. No, v tem poglavju je Miran Štuhec prispeval literarne revije in programe, se pravi analizo oziroma sintetično poglavje literarne revije in programi, v katerem je analiziral slovenski revijalni tisk v drugi polovici 20. stoletja in revije označil za pomemben dejavnik pri razvijanju intelektualnih zmožnosti in izkoriščanju duhovnih potencialov. Najdemo pa pravzaprav vse nekako sintetične informacije od konca druge svetovne vojne pa vse do nove revije, se pravi od mladinske revije pa vse do nove revije sodobnosti in drugih. Štuhečevo najbolj monumentalno delo, oziroma dve deli doslej, pa sta monografiji Slovenska esejistika v drugi polovici 20. stoletja, najprej prva, ki je šla pri Slovenski matici leta 2003, potem pa še druga, ki je šla lani in zajema slovensko esejistiko od začetkov pa do leta 1950. V teh dveh knjigah se je kolega Štuhec lotil zapletenega in obsežnega vprašanja značilnosti in razvoja slovenskega eseja. Zapisal je, da je esejistika tematsko zelo razvejano področje, ki ga je tudi zelo težko zajeti v enem samem preglednem in analitičnem delu. Avtor se je moral odločiti za snovno in tematsko omejitev ter izbor obravnavanih piscev ter njihovih del. Po esejski problematiki se je odločil za izbor človek, književnost, narod. Zapisal je, prvi člen opozarja na bivanska vprašanja ter na kompleks tistih esejev, ki se ukvarjajo s posameznimi osebnostmi. Drugi upošteva sklop problemov, ki se pojavljajo v zvezi s književnostjo. Tretji člen pa vključuje razmerje Slovenci in Jugoslovani ter temo političnih odnosov, ki so privedli do narednih sporov. Esej razume Štuhec kot posebno zvrst intelektualne, ali pa tudi kot poseben izraz intelektualne samozavesti in... ...ustvarjalno in pozitivnim sklopom in sicer je to didaktika. Brez didaktike ne bi bilo učiteljev in brez didaktike bi zelo težko izhajali. Zato vljudno vabim profesorju, redno profesorico doktorico Metko Kordilje Rabešek z pedagoške fakultete v Mariboru, da nam predstavi slovenski projekt Didaktika mladinske književnosti. Prosim. Jaz sem zasnovala današnje predavanje nekoliko drugače, kot je bilo na dlani, da bi bilo treba zasnovati, kot sta ga zasnovali profesorica Zorkova in profesorica Gromnikova. In ne bom ubrala poti predstavitve prispevkov posameznih didaktikov, ki so delali na Mariborski univerzi. Preprosto zato, ker didaktiki na Mariborski univerzi nismo prispevali nič izjemnega. Nič izjemnega v tem smislu, da bi to, kar smo prispevali, prispevali samo mi, ampak smo didaktiki na Mariborski univerzi ves čas zelo plodno in zelo tesno sodelovali s slovenskim univerzitetnim prostorom in zato sem naslovila svoje predavanje Didaktika mladinske književnosti, slovenski projekt. Naj začnem. V zadnjih dveh desetletjih smo v slovenskem univerzitetnem prostoru razvili vsi živeči književni didaktiki zelo moderno književno didaktiko in v njenem okviru kar nekaj smeri. No, mene so danes naprosili, naj povem, kaj o tem, na kar se kar razumem, to je, naj povem, kaj o didaktiki mladinske književnosti, ki pa kot rečeno, ni samo moja, didaktika, ampak je didaktika profesorjev in kolegov, ki sedijo skupaj, se pravi didaktika mariborskega tima, didaktika ljubljanskega tima in didaktika, lahko rečemo Koprske univerze, čeprav takrat, ko je nastajala njena zasnova Koprske univerze, še ni bilo.
In kot rečeno, ne bom govorila o tem, kaj je kdo k tej didaktiki prispeval, ampak bom predstavila samo didaktiko mladinske književnosti. Najprepoznavnejša značilnost mladinske književnosti je osredinjenost na bralca. Prosim, ne me razumeti takoj narobe. Saj osredinjenosti na bralca ne smemo razumeti kot dejstvo, da bi bila didaktika mladinske književnosti nezahtevno početje, ki bi se zadovoljevalo s popolno svobodo besedilnega pomena, ki nastane ob bralčevem prvem stiku z literarnim besedilom. Na učencu osredinjeno didaktiko mladinske književnosti na učencu osredinjene didaktike mladinske književnosti ne smemo razumeti kot igrajoče se strategije podrejanja samozadostnemu pogodju ob prvem branju in potem takem ne zadovoljstvo z obstoječo stopnjo bralčeve recepcijske zmožnosti. Poskušala vas bom prepričati ravno o nasprotnem. Osredinjenost na bralca namreč pomeni ravno nasprotno kot to, namreč, da smo v didaktiki mladinske književnosti izbrali literarno recepcijsko teoretično izhodišče. To pa opredeljuje branje literarnega besedila kot interakcijo med strukturo in med bralcem, kot pravi Izer, in ki vidi karakter literarnega dela kot vzajemno delovanje besedila in procesa branja besedil po Jausu. Na ta način recepcijska estetika posebej izpostavlja bralčevo vlogo pri konstituiranju besedilnega pomena. Naloga knjižne didaktike mladinske književnosti pa je razviti bralčevo zmožnost, da opravlja prav to vlogo. Bolje in bolje in pri tem sestavlja vse zreže besedilne pomene. Ali ne bi bilo morda dovolj, da bi za potrebe didaktike mladinske književnosti izbrali katero izmed kar dobro razvitih smeri književne didaktike ne mladinske književnosti? Ali zakaj smo pravzaprav morali razvijati posebej didaktiko mladinske književnosti? Saj se zdi, da ste si na prvi pogled didaktika odrasle književnosti, didaktika nemladinske književnosti in didaktika mladinske književnosti zelo podobni. Obe se namreč ukvarjata z vprašanjem, kako narediti, kako postopati, da bodo učitelji znali razvijati učenčevo zmožnost opazovanja, razumevanja, doživljanja in vrednotenja literarnega besedila. In tudi če pogledamo obe glavni smeri didaktike nemladinske književnosti, smer in smeri literarno-sistemske književne didaktike in smer oziroma smeri literarno-recepcijske književne didaktike in primerjamo teoretična izhodišča, ugotavljamo, da je za potrebe didaktike mladinske književnosti oziroma poučevanje mladinske književnosti v šoli literarno-sistemska književna didaktika kar obetavna reč in da bi morda na prvi pogled lahko vzeli kar to in se ne bi trudili posebej z didaktiko mladinske književnosti. Vendar, na drugi strani, malo natančnejši pogled vendarle ugotavlja, da sta oba pola interakcije med bralcem in med besedilom, to pomeni tako bralec kot besedilo, v komunikacijski situaciji, ko se stavlja besedilni pomen otrok oziroma mladi bralec, popolnoma samosvoji. Literarno besedilo, torej mladinsko literarno besedilo, je drugačno kot literarno besedilo nemladinske književnosti. Literarna teorija mladinske književnosti, ki je razvil dr. Saksida in zapisal dr. Saksida, pravi, da mladinska književnost sicer je polnokrvna književnost, vendar je ne moremo obravnavati samo kot žanr celotnega korpusa književnosti, ampak poseben podtip, ki ima zanjo imanentne značilnosti. Se pravi, struktura, če govorimo o Jausu,
je drugačna. In na drugi strani je seveda drugačen tudi mladi bralec oziroma otrok, ki ima drugačne osebnostne značilnosti, ki ima drugačno stopnjo kognitivnega razvoja, ki ima drugačno stopnjo socialnega razvoja, katerega socialne izkušnje so na neki stopnji razvoja bistveno drugačne, kot jih ima odrasel bralec. Ker sta torej oba pola interakcije med bralcem in besedilom drugačna, je tudi sama interakcija drugačna in je management te interakcije, naj se izrazim malo sodobno, seveda nekoliko drugačen kot takrat, kadar govorimo o interakciji nemladinske književnosti in skoraj da odraslega bralca. V čem se torej didaktika mladinske književnosti razlikuje od didaktike nemladinske književnosti? Najprej v ciljih didaktične komunikacije, drugič, v tem, na kak način pripravlja učenčeve horizonte pričakovanja na srečanje z literarnim besedilom, in tretjič, v načinu, kako opravlja medijacijo med literarnim besedilom in bralčevim horizontom pričakovanja. To je pravzaprav vse, pa predavanje za semester, zato dovolite, da bom ta tri področja osvetlila res zelo eksemplarično. Zastavimo se torej prvo vprašanje. Kako didaktika mladinske književnosti oblikuje cilje didaktične komunikacije? No, omenili smo že teoretična izhodišča. Gre za Wolfganga Hieserja, gre za Hansa Roberta Jausa in gre za Louis Rosenblatt. Po Hieserju pri branju literarnega besedila prihaja do prej omenjene interakcije med strukturo in med sprejemnikom literarnega dela in kar je posebej pomembno za didaktiko mladinske književnosti, Hieser govori o prenosu v bralčevo zavest, pri čemer je avtorju in bralcu skupna igra domišljije. Na drugi strani Jaus premika fokus opazovanja opaznje in bralčevi vlogi, saj opredeljuje različni karakter literarnega besedila kot zamerno delovanje besedila in recepcije, in pravi, da lahko bralec dojame literarno besedilo samo do tiste mere, dokoder se je njegov imanentni horizont pričakovanja zmožen prekriti s pomenskim poljem besedila. No, recepcijska didaktika mladinske književnosti namenja v ugodnih ugotovitvah posebno pozornost tistim delom, ki govorijo o prenosu v bralčev zavest, o bralčevi vlogi v skupni igri domišljije, ki jo lahko bralec igra bolj ali manj spretno. Saj postaja skozi to optiko jasna funkcija didaktike mladinske književnosti pri opredeljevanju ciljev knjiženja vzgoje v edukacijskem sistemu in zunaj njega. Namreč razvijanje bralčeve recepcijske zmožnosti, zmožnosti opravljanja vloge recipienta literarnega besedila, zmožnosti igralca v igri domišljije. In smo pri poglavju, kako opredeljuje didaktika mladinske književnosti etapne cilje književne vzgoje. Recepcijska estetika nam namreč tega vprašanja, ki se ga učitelj zastavi na začetku šolskega leta ali ki se ga avtor kurikula zastavi, ko ima pred sabo plahto osnovna šola, pa reče toliko do konca osnovne šole, toliko do konca prvega triletja, toliko do konca drugega triletja. Kot rečeno, recepcijska estetika na to vprašanje ne odgovarja. No, Jaus sicer govori o dveh stopnjah, govori o tako imenovani spontani recepciji in govori o tako imenovani refleksivni recepciji. Ampak kaj pa vmes? S tem vprašanjem smo se zelo resno, živeči slovenski književni didaktiki in mladinske književnosti, ukvarjali, ko smo pisali kurikulum za osnovno šolo in smo se morali odločiti, dokod bomo zastavili kot cilj, veste, da učni načrti, ko smo pisali načrte za 9-letko, so bili zelo precizni in so zahtevali, da na koncu napišemo tudi standarde, skratka, vrak je vzel šalo, na kako smo morali povedati, dokod. In potem smo rekli, zdaj kaj, a 50%, a 40%, 60%, kaj je 50%, kaj je 40%, kaj je 60%. In odkrito rečeno smo stali pred nerešljivo nalogo, dokler se nam ni poblisnilo, da recepcijska zmožnost ni monolitna, ampak je strukturirana.
V trenutku, ko rečemo, da je, oziroma ko, ko pristanemo na to dejstvo ali ko se odločimo za ta pristop, se nam zadeve razjasnijo. Recepcijska zmožnost je torej strukturirana, je sestavljena na primer iz zmožnosti odkrivanja vraza identifikacije, iz zmožnosti zaznavanja, razumevanja in vrednotenja knjižne osebe. Je sestavljena iz, na primer, zmožnosti razumevanja motiva za ravnanje knjižnih oseb. Je sestavljena, na primer, iz zmožnosti privzemanja perspektive in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Zdaj, ta rešitev, da vidimo posamezne segmente recepcijske zmožnosti posebej, nam namreč daje možnost, da opišemo brani razvoj, oziroma otrokov razvoj, recepcijski razvoj vsakega iz teh segmentov zelo, zelo natančno. Veda o mladem bralcu je to storila in tudi posamezne faze empirično preverila, tako da lahko, naslednji pojem sem se naučila od profesorice Gozinčeve, tako da lahko v kurikulum potem zapišemo aproksimativne cilje na posameznih stopnjah recepcijskega razvoja za prvi segment, drugi segment, tretji segment, tiste, ki jih pač definiramo oziroma za katere se odločimo, da jih bomo razvijali. Poglejmo primer. Kako se razvija otrokova zmožnost pri vzemanju perspektive? Otrokova zmožnost pri vzemanju perspektive, oziroma opis te zmožnosti, temelji najprej na teoriji opisovanja otrokove zmožnosti pri vzemanju lokalnih perspektiv, kakor jih je opisal Piaget, in potem na teoriji opisovanja socialnih perspektiv, kakor jih je opisal Robert Selman. Pri čemer gre za to, da mora otrok pri privzemanju perspektiv najprej uzreti in potem upoštevati tri skupine parametrov, in sicer informacijske parametre, in sicer emocionalne parametre, in sicer intencionalne parametre. No, na podlagi te teorije je potem Elsen Driga opisala otrokovo raziskavo, opisala otrokovo zmožnost. Najprej pri vzemanju notranjih perspektiv knjižnega besedila, torej tistih perspektiv, ki so skupek, oziroma vsaka posamezna in potem skupek posameznih knjižnih oseb, in potem skupino zunaliteralnih perspektiv, oziroma nadrejenih perspektiv, naprimer literarno-zgodovinsko obdobje, naprimer avtor, naprimer ideološki koncept, naprimer literarna šola in tako naprej. In tako je to opisano zelo, zelo natančno od začetka do skoraj do konca. Naprimer, začnemo s tem, da otrok pred vstopom v šolo, se pravi takrat, ko ga sprejmemo v prvi razred, ni zmožen uzreti nikakršne drugačne perspektive, kot je njegova, in si tudi ne predstavlja, da bi kdorkoli videl svet in gledal na svet, se odzival na svet, kakorkoli drugače, kot bi se v tej situaciji odzval on sam. Približno takole času po treh letih lahko učitelj, če je prizadevan, razvije otrokovo zmožnost pri vzemanju perspektive identifikacijske figure. Šele kasneje na naslednji stopni lahko otrok odstopi, se pravi prekine s to perspektivo identifikacijske figure in privzame perspektivo neke druge književne osebe. Ampak nikoli ne more imeti v misli dveh hkrati. In šele po vstopu v tretje triletje, tam nekje med, na meji med drugim in tretjim triletjem, seveda so pa to ti razvoji individualni, lahko otrok uzre, mlada dama, mladi mož, uzre medsebojno prepletenost in medsebojno pogojenost vzorca posameznih perspektiv. In takrat se recepcijske zmožnosti so med seboj namreč, oziroma segmenti recepcijskih zmožnosti so namreč med seboj povezani, in takrat se pojavi tudi z njegovo zmožnost, oziroma to so predpogoji, da lahko razume psihološko motivacijo za ravnanje književnih oseb. Ta je storil zato, ker ve, da oni misli o njem to, ker mu je on je povedal in tako naprej in tako naprej. Se pravi, vidi besedilni svet kot koherentni vzorec odnosov in odnosov književnih oseb. Šele po 15. letu pravi Andriga, v nekaterih študijah pa pravi, da celo po 17. letu. Se odvisno od populacije, oziroma odvisno od posameznika,
je otrok oziroma je mlad igralec usposoben uzreti nadrejeno perspektivo. Po šele po 15. letu lahko prepozna tisto, kar je v besedilu, kot eksemplarično za neko idejo, za neko šolo, za neko politično situacijo. Naprimer, Werther pa je res čisto tipična, romantična knjižna oseba, saj in tako naprej pozna koncept in to prepoznava kot eksemplarično za tisti koncept. In še kasneje uvidi mlada dama, mladi mož, razkorak med veljavno družbeno konvencijo, med stereotipom, med klišejem in avtorjevim, na primer, ironičnim pristopom in nestrinjanjem s tako vrsto konformizma in tako naprej. Kaj to zdaj pomeni za didaktiko mladinske književnosti? Ker pozna vsakega izmed segmentov razvoja recepcijske zmožnosti, se pravi vsak tak razvoj, je zmožna definirati temu primerno oziroma analogno s tem tudi cilje. Naprimer, če govorimo o prevzemanju, o razvijanju zmožnosti prevzemanja perspektive, avtorjevega izpovednega vedenja žal ni v kurikulu za osnovno šolo, zaradi tega, ker je zmožen otrok samo relata refera ponoviti tisto, kar mu slavist pove o tem, kar je mislil avtor, na noben način pa samostojnim miselnim procesom ni zmožen priti do tega rezultata. Na drugi strani vedno vemo, kdaj se začne počasi pojavljati neka zmožnost in jo lahko pred tem začnemo sistematično razvijati s posebej fokusiranimi metodami. Sad sem pa kar nekaj povedala. Kako pripravlja didaktika književnost na pravi poglavje 2? Kako pripravlja didaktika mladinske književnosti bralčega horizonta pričakovanj na srečanje z literarnim besedilom? Če je za uspešnost opravljene recepcijske vloge, ključna bralčeva volja, da stori, da mu besedilo spregovori, kot pravi recepcijska estetika, potem iz tega logično sledi, da je ena osrednjih nalog didaktike mladinske književnosti oblikovanje didaktične strategije za pravo pripravo, ravno pravo pripravo na bralca osrednjenja na pripravo njegovega horizonta pričakovanja na srečanje z literarnim besedilom. Z motivacijo se nas je ukvarjalo veliko. Poglobljeno smo se s tem ukvarjali, eden smo bili pametnejši od drugega, na koncu nam je uspel zelo dober koncept, v okviru katerega smo izdelali dve veliki skupini strategiji, dve veliki skupini motivacije za branje literature, in sicer so to domišljijske motivacije in izkušenjske motivacije. Poglavje je res dolgo, zato dovolite, da naredim samo dva podarka. Najprej, zakaj potrebujemo domišljijske motivacije? Najprej, zaradi literarne teorije, kajti prvo učenje literarne teorije je, ko otroci z domišljijskimi motivacijami priključujejo imanentne literarno-teoretične strukture, na podlagi katerih lahko tvorijo pravljico, tvorijo domišljijsko pripoved, tvorijo znanstveno-fantastično besedilo, preden znajo o njem govoriti, preden znajo odgovoriti na vprašanje, kaj je značilno za pravljico. Pravljiško besedilo je enodimenzionalno pravljiško besedilo, ki temelji na in tako naprej, in tako naprej. Se pravi, zato so potrebne domišljijske motivacije, na drugi strani so potrebne domišljijske motivacije zato, da se kravžda, da se razvija otrokova domišljijska zmožnost, ki v vedno bolj digitaliziranem svetu nima dovolj priložnosti, da bi se razvila. Otroci iz literarno-estetsko nestimulativnih okolij prihajajo v šolo z leno domišljijo, to pa ima celo vrsto posledic, naprimer na strukturni element, doživljanja književnih oseb, saj imajo težave že s tako preprosto rečjo, kot je sestavljanje, kreacija domišljijsko-čutne podobe književne osebe. Nekoč je bil kralj, pa nič več ne piše.
in si moraš podobo sestaviti sam. No, potem je druga skupina motivacij, to so motivacije, ki jih imenujemo izkušenske motivacije in govorijo, oziroma in v njih brišemo prah iz otrokovih preteklih izkušenj, ki si jih je vredno priklicati v aktualni spomin zato, ker bodo nekaj podobnega, oziroma ker se bodo s podobno izkušnjo srečali v besedilu. Naj izpostavim še medbesedilne izkušenske motivacije kot podtip izkušenskih motivacij, ki priklicujejo otrokovo zavest medbesedilne izkušnje z zabranje besedila relevantnimi domišljijskimi oziroma literarnimi svetovi. Kako boš bral, razumel in užival v narobe peti ali rodarjevih narobe pravljic, če si ne boš predtem priklical v spomin originalne pepelke, originalne rdeče kapice. No, potem je pa poglavje 3 in sicer poglavje, s katerimi metodami fokusira didaktika mladinskih književnosti, pozornost učencev na ob prvi recepciji prezrte besedilne signale, zato da bi jih pri drugi recepciji upoštevali te literarno besedilo bolje razumeli ter interpretirali. Bralčeva vloga pri konstituiranju besedilnega pomena je dvojne narave, motivacijske in kompetenčne. V okviru motivacije smo rekli, da bralec stori, da mu literarno delo spregovori. V okviru kompetenčne vloge pa bralec v procesu recepcije zazna večje ali manjše število besedilnih signalov in jih sestavi v bolj ali manj razvit besedilni pomen. Na tem mestu se moram dotakniti očitkov, češ, da didaktika mladinske književnosti svojega edukacijskega poslanstva ne jemlje dovolj resno. Da se otroci v začetku šolanja tako samo igrajo in se ničesar ne učijo, da se premalo učijo. Če bi se izražili s knjižno didaktičnim besediščem, bi lahko rekli, da naj bi se tudi didaktika ukvarjala le s spodbujanjem in senzibiliziranjem pravca k upravljanju motivacijske vloge, torej k temu, da sploh hoče prekriti svoj horizont pričakovanja s pomenskim poljem besedila in da naj bi didaktiko mladinske književnosti veliko manj zanimalo, kaj se bo v procesu recepcije zgodilo. Zastavimo se ključno vprašanje. Ali didaktika mladinske književnosti meni, da je spontana recepcija dovolj? Ne. Izhaja namreč iz najsodobnejših šol konstruktivističnega principa kognitivnega razvoja učenja, pri čemer presega klasično Piagetovo teorijo, češ da naj bi se kognitivni razvoj vsakega posameznika dogajal samodejno. Temelji oziroma upošteva Vygotskega, ki pravi, da na razvojni napredek bistveno vpliva, če dobiva otrok podporo v tako imenovanem območju bližnjega razvoja in upošteva preučevanja sociokulturnega okolja na otrokov kognitivni razvoj, ki sta ga opravila Silven in Barbara Rogov, ki posebej podarjata in posebej izpostavljata problem oziroma pomen učiteljeve mediacije pri otrokovem napredku. Potem tako menimo, da se recepcijski razvoj... Povejte mi, kar ne vidim to djavo. Bom gotova, ne? Recepcijski razvoj se torej ne dogaja samodejno. Nam je mogoče vplivati. Najbolje na področju bližnjega razvoja. In sicer tudi s pomočjo učiteljeve mediacije med spontanim besedilnim pomenom, sestavljenim iz prvih opaženih besedilnih signalov v dosegu aktualne stopnje recepcijskega razvoja in razvitejšim besedilnim pomenom, ki pa je izbran ob učiteljevem poznavanju otrokove recepcijske zmožnosti in vsakega izmed njegovih segmentov. Didaktika mladinske književnosti je ob vseh pisanosti literarnih besedil in ob vseh nepreglednosti recepcijskih situacij razvila vrsto didaktičnih metod za šolsko interpretacijo mladinskih literarnih besedil, s pomočjo katerih je mogoče skrbiliti prekrivanje bralčevega horizonta pričakovanj s pomenskim poljem besedila. Res jih je veliko.
metoda preverjanja prvega zaznavanja in razumevanja ključnih besedilnih signalov, metoda pojasnjevanja pojmov, njihovega razvrščanja in vrednotenja, cela vrsta metod fokusiranja, metode za razvijanje zmožnosti oblikovanja družinske čutne predstave, metode poustvarjalnega branja, integrativna metoda, ne mislimo integriranega pouka, ampak nekaj drugega, metode strukturiranja besedila, metode grafičnega ponazarjanja besedila in tako naprej in tako naprej. Seznam je neskončen. Zaradi tega, ker vsak učitelj, ki pozna nekaj metod in vsak učitelj, ki ustvarjalno menedžerira stapljanje pomenskega polja besedila in horizontu svojega pričakovanja, nujno zaradi tega, ker se bralci, ker se njegovi učenci razlikujejo, prihaja do novih in novih idej, do novih in novih rešitev, se pravi, ta seznam res nikoli ni zaključen. Sklenimo. Pri razvijanju posameznih segmentov recepcijske zmožnosti prihaja do napredka le v primeru, če je literarna recepcijska medijacija načrtovana, če učitelj natanko pozna recepcijsko zmožnost svojih učencev in se za vse segmente njegove recepcijske zmožnosti, če načrtuje literarno recepcijsko medijacijo tako, da bo literarno, da bo razvitejši pomen, ki je cilj njegove didaktične komunikacije, le za stopnjo nad aktualno stopnjo njegovega recepcijskega razvoja in če pri tem uporabi na ravno pravo, na učenca, osredinjeno literarno-didaktično metodo. Vse to pa postavlja v začetku našega zapisa omenjeno osredinjenost na učenca v popolnoma novo luč. Cilj didaktike mladinske književnosti in osredinjenosti na učenca ni v lagodnem ohranjanju obstoječe stopnje recepcijske zmožnosti, ampak v ambicioznem definiranju ciljev in izboru metod, s katerimi lahko doseže otrok največ kar zmore. Leposlovni prispevek, pa še leposlovni malo podnarekovaje. Potem pa bi še mogoče definiral svoj način govora z eno, opasko gospe Borovnikove, ko piše o Zlati Vukačevi in njenih Mariborih, nekaj pravi, da tako osvetlila zgodovino srednjega veka v Mariboru s principom zgodbovine. Torej, da bi so v teki zgodb pripodala in bo samo bolj takšen. Če bi pod vtisom didaktike manjka, ki se spomnim, da me je učila, da gremo od bližnjega k danjemu, čeprav nisem tako zasloval svojega referata, bom povedal samo za primer, stopili zdaj iz te hiše, od bližnjega k danjemu, seveda si ne drzim, ker se tu univerzitetni profesori govoriti o tej stavbi, pa v njeni zgodovini, že takoj, ko bi pogledali, pravzaprav vidimo eno veliko pardačo kulturnega Maribora, cerkev, stolna cerkev, pred nekaj leti je šla njena velika monografija, se pravzaprav tam zadej je knjigarna, sakra, se splača kupiti. Tu je bila neko župnijska cerkev, tu se je Maribor začel, tu, kjer je park, je bilo pokopališče,
In tam, kjer je ta zelena pošta, je bil špital mestni. Župniki so pa stanovali na levo v župnišču. Kakor se je Maribor širil, prej bilo tudi obzidje, z vseh stranine spode je tu pa Drava, seveda smo pokopališče prenesli tukaj, je zdaj nogometni stadion in ljudski vrt. Smo tam pokopavali Mariborčani. V začetku prejšnjega stoletja je postalo to pokopališče, na poti smo ga prenesli na Pobrežje. Mislim, tu je zdaj, sem rekel, igrišče. Zdaj že Pobrežje premajhno imamo že na Dobravi proti Miklavu. Tako je šel ta Maribor. Pred cerkvi boste videli spomenik Antonu Martinu Slomšku. Jaz bi za vse mariborske spomenike, boš dobro gledal, da ga vidiš v večerni uri, ker je čist pod enim drevesom, kot da bi ga mogoče manj skrivali in seveda tudi sedi. Vsi mariborski spomeniki so pravzaprav taki, ko boste videli, majstra stoji na tleh, kar je sicer zelo pravo, ker v Ljubljani so, ko je prišel majstor, ni bilo Slomško, smo učali, zdaj Slomško obdobje. Se mu pripisuje tudi marsikaj, vse tako zelo afirmativno, kar si seveda za Maribor zasluži, to je vprašanje, če bi bil Maribor slovenski brez njega. Seveda so pa tudi kakve problematične zgodbe tudi okoli Slomška. Tam je torej majster na tleh, kar je prav, v Ljubljani, ker so ga prej